Ljudstvo, ki je hodilo tam, je zagledalo veliko luč. Ta Izaijeva prerokba nam ne neha zbujati ganjenosti, še posebej, ko jo poslušamo pri bogoslužju božične noči in ne gre samo za nekaj čustvenega in sentimentalnega. Gane nas, ker izreka globoko resnico o tem, kar smo. Smo ljudstvo, ki potuje okrog nas in tudi v nas, pa je tema in luč. In v tej noči se, medtem ko duh teme ovija svet, obnavlja dogodek, ki nas vedno očara in preseneča. Ljudstvo, ki potuje, vidi veliko luč. Luč, ki nas pripravi do tega, da premislimo o tej skrivnosti. Skrivnosti poti in videnja. Tako je papež Frančišek začel z razlago skrivnostnega svetega večera med polnočno svetomašo, ki jo je prvič daroval v baziliki svetega Petra. Kot je že v navadi, se je papež tudi tokrat ustavil pri treh besedah. V ospredje je postavil potovanje, luč in šotor. O potovanju je dejal, da nas ta beseda usmeri na potekanje zgodovine, na dolgo pot zgodovine zveličanja, ki se začenja pri Abrahamu, našem očetu v veri, ki ga je Gospod nekega dne poklical, naj odide iz svojega kraja, da bi šel proti deželi, ki mu jo je on pokazal. O luči pa je dejal, milost, ki se je razodevala na svetu, je Jezus, rojen iz device Marije, pravi človek in pravi Bog. On je prišel v našo zgodovino, z nami je delil pot. Prišel je, da nas osvobodi iz teme in nam da luč. O šotoru pa je dejal, da so pastiri prvi videli ta šotor, prvi prejeli oznanilo o Jezusovem rojstvu. Bili so prvi, ki so bili med zadnjimi odrinjeni na rob. Bili so prvi, ki so bdeli v noči in stražili svoje črede. Pravilo romarjev je, da bdijo in oni so to počeli, je dejal papež Frančišek.